Barbi maturant, smetar, mesar, gasilec in narcis, poveljnik naše vojske, picopek, občasno še predsednik, kam vse, je znova naredil enkraten vtis. Nedelovni pajac, slovesen gvant, obleče tok. Čaka ga četvorka in ne odprt, od srede pa do torka, ker danes bil je Barbi maturant. Občinstvo v šoku, kaj blebeče danes? To mi dela miška moja mala. No gremo, a bi z mano zaplesala. Se čisto razživel je, padel v trans. Ne le bodril, še sam je migal malo. Kaj bi še bilo, če ne bi deževalo? Super.